Hit Radio Center, Top Hit Novice. Dobar dan, s vami sam zašpehan kot polna luna. Rojeni v avgustu dvomijo v ljubezen staršev. Donald Trump se je baje počesal. Na Facebooku odprta razstava slik polne lune. V Sloveniji se povečalo povpraševanje po psihiatri. Iščejo jih predvsem rojeni v začetku avgusta. Ti doživljajo resne travme, ker so ugotovili, da so rojeni 9 mesecev po Martinovem. Donald Trump, najslabše, kar se je zgodilo Ameriki po selitvi Martina Strela, je v predvolilni kampanji kritiziral, da Kitajska služi na račun Amerike in da je na meji z Mehiko treba postaviti zid. Da bi ubil 2 muhi na en mah, je napovedal, da bo na mejo z Mehiko prestavil kitajski zid. Na nebu je te dni dopingirana luna. Tako velika je in popularna, da bo na Facebooku odprla polna luna polni profil. Mladi po vsem svetu pa se te dni že sprašujejo, koliko časa bo polna luna zdržala. Preden jo bo treba dati polniti. Hit Radio Center. Top Hit Novice. Ura je točno. Minuto več kot pred eno minuto.